Vinogradništvo in minarstvo se vse bolj naslanja na sodobno znanost in tehnologijo. Tudi vina kopru bodo letos in to pravk malu začeli škrpiti proti boleznim s pomočjo računalniško podprtih modelov. Podatke o tem, kdaj je potrebno škrpiti, bodo dobivali iz takih nadzornih postaj. Te postaje merijo relativno zračno vlago, temperaturo zraka, temperaturo tav, vsebnost vode v tleh, omočenost listov, smer vetra, hitrost vetra. Potreba vinogradniškega sektorja po razvoju novih trajnostnih strategij za varstvo rastlin, predvsem za varstvo proti peronospori in oidiju, je potrovala k združitvi 20 podjetij, dveh raziskovalnih središč in ene univerze z namenom razvoja sistema za podporo pri odločanju na čezmejnem območju Koljo, Brda in Slovenska Istra. Projekt imenovan Susgrab so sofinancira Evropski sklad za regionalni razvoj z več kot milijonom evrov. Van se je, kot smo omenili, vključila tudi Vinska Kletvina Koper. Med njenimi vinogradi so postavili 24 nadzornih postaj. Ko smo se prijavili ta, v, bistvu v ta projekt, smo zasledovali dva cilja. Prvi je bil v bistvu okoljski, tako da, bi, da ne bi po nepotrebnem uporabljali sredstva za varstvo rastlin, in posledično je še pač drugi, ki je finančni, ker če to ne uporabljaš, v bistvu tudi nekaj privrčuješ. Ne? Preko modelov dobivamo podatke, kdaj je nevarno za določene bolezni, jako je biji peronosporo, in v bistvu s tem vidiš ali se odločiš za tretjanje, ali pa lahko malo še počakaš, tako da nekaj v bistvu privrčuješ. S pomočjo novega sistema naj bi začeli škropiti že letos. Letos bomo poskusno na manjših površinah poskusili z. V bistvu podatki, ki, bojo, ki jih bojo sporočile te meteorološke postaje, tako da ne bi šli na polno, v bistvu zgolj poskusno. No? Če se bo to pokazalo v redu, bomo potem to razširili tudi na ostalo. Partner v projektu, ki bo trajal do prihodnje jeseni, je tudi Primorska gospodarska zbornica. Pri projektu v bistvu gre za vzpodbujanje trajnostnega vinogradništva preko informacijskih tehnologij in preko raziskave mikrobioma vinske trte, ki bi lahko dali zelo dobre rezultate na tem področju, da bi potem se veliko naredilo na področju ohranjanja okolja, na področju kakovosti izdelka in tako dalje. V okviru drugega sklopa projekta pa, kot rečeno, želimo identificirati mikroorganizme. Ki delujejo zaviralno na razvoj škodljivih gliv. No, in v ta namen smo v lanskem letu v vinogradi oduzeli vzorce zdravih listov, vinske trte in pa okuženih listov. Analiza DNA je pokazala, da se po okužbi močno zmanjša biotska pestrost mikroorganizmov, no in zaradi porušenega naravnega ravnovesja tudi odpornost vinske trte. Na Funditu letos uvajajo še eno novost za mlade, ki želijo o kmetijstvu vedeti več. Od leta 2008 na Fakulteti za matematiko, naravoslov in informacijske tehnologije izvajamo univerzitetni študijski program Sredozemsko kmetijstvo. Z letošnjim letom bomo prvič razpisali visokošolski študijski program Sredozemsko kmetijstvo in s tem tako odpiramo tudi vrata dijakom z opravljeno poklicno maturo. In tam se bodo zagotovo učili tudi o izsledkih in rezultatih projekta SuzeGrabe. Cilj tega projekta in tudi same, same zbornice na tem področju je da. Da bi, zna, da bi v bistvu pridobili informacije iz strani agronomov, biotehnologov, strokovnjakov, tako naprej, kaj se potrebuje, in potem dejansko povezali s temi informacijskimi tehnologijami, da dobimo en model, ki je za vse prijazen. Kaj ti sami kmetje, kot verjetno, vi veste, ker se jim dostpoznate, nimajo časa se s tem ukvarjati, ko se nimajo časa ukvarjati z iskanjem novih tržnih poti. In, in tukaj želimo mi nastopiti kot tisti člen, ki bi jim pomagal, da vse te stvari povežemo. Tudi, kar se tiče znanosti in znanja, Ker lahko dobimo mislim, s pomočjo digitalizacije dan danes je vse mogoče.